Mitja Rebec ima v Postojni že 2 desetletji eno največjih trgovin z orožjem, največ ga prodajo civilnim osebam, ki morajo pred nakupom predložiti nabavno dovoljenje in osebni dokument. Kolikokrat se soočate s prošnjo za prodajo izpod pulta, če se tako izrazim? Zelo redko, zelo redko. Mi tega ne počnemo, ker bi radi ta posel še dolgo upravljali, legalno. Verjetno pa obstaja tudi trg za to. Policija glede na podatke o zasegih ilegalnega orožja v primerjavi z registriranim ocenjuje, da ne gre za velike količine. Podatkov o celotnem črnem trgu sicer ne vodi. Bo pa proti ilegali zdaj očitno nastopila oblast. Želimo dati vsem priložnost, da še pred nastopom Šuterjevega zakona tisti, ki posedujejo doma ilegalno orožje, da ga lahko izročijo policiji. Brez pravnih posledic. Del nelegalnega orožja prihaja tudi po tej balkanski poti iz teh držav, kjer je divjala vojna v 90-ih letih. Pričakujemo, da se bo nekaj podobnega z povečanjem števila nelegalnega orožja zgodilo tudi po koncu ali pa pred koncem že vojne v Ukrajini. Na resornem ministrstvu zakonske spremembe še vedno pripravljajo, zato še ne razkrivajo, kdaj bi lahko stopile v veljavo in za koliko časa. Poudarjajo pa, da bo šlo za predajo orožja, ne pa tudi legalizacijo, ki smo jo v Sloveniji videli že 4-krat, nazadnje pred 4 leti.